osnovna stvar, ki jo običajno v takem primeru hiter naredim, je, da primerjam tisto, kar nekako, na kakšnem nivoju imamo družboslovci svoje znanje in na kakšnem nivoju je pravzaprav naravoslovno znanje. Ta osnovna zadeva, tisti čist bazični nivo, kar nam naravoslovci povedo, to se naučimo. Ne, to je dejstvo. Ne. Torej, naravoslovje, kar nam povedo, to se naučimo. Ne. Nauči se tistega, kar ti povedo v šolah, ne sprašujemo se, mi o tem svojega lastnega mnenja, brez da bi nam znanstveniki karkoli povedali, nimamo. Zdaj, tle je že temeljna razlika seveda s politiko. Z naravni politike vsi vse vemo. Ne? Ta osnovni diskurs, ki ga imamo, recimo politologi v celotni zadevi, ta praksa, ne? Razgovori v, kaj jaz vem, ob kavi, ob cigaretu, ob komentiramo zadeve s Hrvaško, s čemerkoli. Ne? Torej, tukaj vse vemo. In zdaj, tukaj je že znanost sama. Ne? In zdaj, če hočeš to znanost preverjati, kaj pravzaprav dela, na kak način se obnaša do samega materiala in tako naprej, bi ta naslednja instanca, ki bi skušala to razložiti, in seveda o to je mat podatke gor, bila filozofija znanosti. In tisto, kar je na družboslovni strani, ja, tisto, kar mi družboslovci delamo na isti način, upam, ne, večinoma ne jemljamo ljudi preveč resno, mislim, mi smo višji od njih, mi več vemo od njih, ampak načeloma bi morala razlagati to isto zadevo. In to so družbene vede. Torej, tisto, kar se da primerjati in zakaj je tisto neskladje med naroslovjem na eni strani in drugi, je, da pravzaprav družbene vede niso primerljive za to znanost. Ne obnašajo se na isti način do samega objekta proučevanja, ampak so kvečemu primerljive z filozofijo znanosti. Zdaj, koliko znanstvenikov uporablja filozofijo znanosti in kaj v njej mislijo, rajš ne povem. Ne? O filozofiji znanosti nimajo preveč dobrega mnenja, ker pač večina tistih, ki se s tem ukvarja, o znanosti ve bore malo. Ali pa tudi sociologi znanosti, so razni znani, ne upoštevajo sploh bistvo tistih osnovnih spoznanj na tistem področju. In seveda zadevo lahko peleš gor naprej, prideš do FDV-ja, filozofije družbenih ved, ampak to ni tako pomembno. Prva osnovna stvar, ki jo moramo vedeti, zato da sploh vemo, kaj lahko o tej znanosti nekako menimo, je, na kjerem nivoju smo pravzaprav mi družboslovci primerjavi s tem, kar nam naravoslovci povedo. To je prva osnovna zadeva. Ker tisto, kar je bilo to predstavljeno noter, pravzaprav govorijo na tem nivoju. Ne? Govorijo na tem nivoju, da bi s pomočjo tega znanja, ki naj bi bila interpretacija tega znanja, bi ga pravzaprav prenesel tle gor, za tega, da bi nazaj na samo prakso deloval. Tle delujejo politiki konc koncev tudi. Ne? To je prva reč, ki bi jo hotel nekako izpostaviti. Druga zadeva je en drug pogled na znanost, ali pa dajmo drugače temu reči. Imaš različne pristope k sami znanosti. In ena od tistih pristopov, ki je meni blizu, zdaj, nino da je vam, je in v bistvu bi takšno, recimo, spodkopavanje v bistvu tistih trditev bilo zelo podobno temu, čemu bi nekdo rekel znanstveni realizem. Znanstveni realizem, ajde, kako bi ga najbolj preprosto razložil. Če jemljamo indukcijo kot osnovo, vsi poznamo indukcijo, čisti empirizem, torej bomo videli korelacije bolj manj enačimo z vzročnostjo, vemo, da tukaj niso tako preproste zadeve, ampak ta induktivni pogled na zadevo je prva zadeva, vemo, da totalno prepričan nikoli ne moramo biti in tle je tista osnovna zadeva, ki jo imamo pri znanosti, to je, da je znanost zmotljiva. Tisto, zanikanje tega dejstva naredi prej ideologijo, kot pravzaprav znanost. Tist trenutek, ko znanstvenik pravi, da tako absolutno je in da ničesar tega ne more spremeniti, tisti trenutku je ideolog. Tisti trenutku ni več znanstvenik. Torej, vedno mora obstajati vsaj potencijalna možnost, da se motimo na takšen drugačen način. In to naj bi to seveda tudi vplivalo na to, koliko bi lahko znanost pravzaprav prispevala k bodi si rešitvi človeštva, bodi si k takšnim ali drugačnim rešitvam, tehnološkim ali karkoli drugim. Ok, torej rekel sem indukcija. Druga možna pot, ja, dedukcija. Ja, v redu, ampak dedukcija mora od nekoč startati.
Ne? Isto to je ideja preverjanja nečesa, kar smo si prej zamislili. Tisto, kar znanstveniki nikoli niso kaj blazno reflektirali, je kako so prišli do teh zamisli. Ne? So razne možne analogije, torej predhodno znanje, ki nekako obstajalo. Zdaj, tretja pot, ki pa je bolj manj znanstveno realistična, je pa nekaj, kar združuje ti dve poti in to je retrodukcija. Retrodukcija pomeni v bistvu, da ti greš iz sedanjega problema iskati nazaj vzrok, kaj je to povzročilo. Ampak ta prva pot je uporabna na točki konteksta odkrivanja, ko se ti zamišlja zadevo. Pol je pa treba to zadevo preveriti. Ne? Ni dost, da samo si zamisliš, pol je treba pa zdaj z delom najti indikatorje za to, a je ta zadeva utemeljena, ni utemeljena, pašejo podatki skupaj, ne pašejo skupaj, to je bilo tisto, kar je bilo pravzaprav v tem predavanju poskušano, narejeno. Poskus. Dajmo temu reči, postavljati pod vprašaj to, kar pravzaprav ta uveljavljena trdi, za mene kar relativno prepričljivimi podatki. Ne. Tisto, kar mene bolj prepriča, je to, da poskuša ta znanost, ali pa tisto, kar je v zadju za politiko globalnih sprememb, oziroma klimatskih sprememb in s tem povezano v celotno industrijo, ta vidik je tudi zelo pomembna reč, ne, ker ta zadeva se na koncu da seveda tržiti, da zadi za to politiko, dajmo tako reči, obstaja zadeva relativno neprepričljiva. Sami na ravni znanosti ta zadeva ni absolutno trdna. Ok, to se da kupiti. Zdaj, na kak način pa lahko postane trdna? Tle pa nam že lahko teorije, recimo mednarodnih odnosov, kar nekaj povedo. Kaj bi iz njih lahko takega zbral? To je tista točka, da danes je znanost, ta naroslovje, preveč kompleksno, da bi ljudje to razumeli. Da bi politiki to razumeli. Zaradi tega se je razvila posebna kasta, družboslovju so think tanki, drugače pa temu lahko rečemo tudi epistemske skupnosti. Na eni strani imaš temeljna znanstvena spoznanja, na drugi strani imaš prevajanje teh temeljnih spoznanj v bom rekel, politikom, tistim odločevalcem in na tretji strani pol ti odločevalci neke odločitve sprejemajo. In zdaj, če pride do poenotenja, ne rabiš ti poenotenja tle gor v temeljni znanosti. Ne. Ti rabiš poenotenja na tem drugem nivoju. Na nivoju tistih, ki v bistvu prevajajo to zadevo. Ne? In če je tle zadeva rešena, potem se bo odločil. Zaradi tega, ker oni ne gledajo, kakšne so tam spremembe, kakšni so dokazi, koliko so prepričljivi. Ne. Pomembno je ta moč, ki se vzpostavi v tem srednjem sloju, če zrečemo tam temeljni znanstveniki, to tisti Nobelovci, ne vem kaj, na različnih področjih in seveda, zdaj, da je treba tudi specializacijo miške upoštevati. Tisti trenutek, ko mi kdo odbije, reče stran, aha, lej, vse tile podatki, ki jih geologija da ali karkoli, to niso uporabni. Jaz bom to delal samo na podlagi enih podatkov, ne pa da bi preveril na različnih specializacijah. Tisti trenutek imamo običajno problem. Torej, tisti prevajalci, torej epistemične skupnosti, če pride tle do poenotenja, potem je celotna zadeva zrela za politično odločenje. Ne? In če je zrela za politično odločenje, če imaš te osnovi iste predpostavke, potem to zadevo lahko normalno pelješ naprej. Zdaj, če mu pelješ to zadevo naprej, ja, za mene je odgovor najverjetneje v nečem, kar pri nas tukaj ne učimo več in to je v politični, oziroma mičken spet učimo, no? Ampak ne mogoče ni tista prava zadeva in to je politična ekonomija. Torej, združevanje politike na eni strani in na drugi strani ekonomije, neločevanje teh dveh sfer, zaradi tega, ker teh dveh sfer razen z umetnimi barijerami, ki pa so zopet na ravni teh epistemičnih skupnosti spostavljene, pravzaprav ni možno povsem razločiti, ampak v tem kontekstu je blazno pomembna ena točka. In to je po mojem tako pomembno za naroslovje, kot v bistvu za družboslovje, in to je razlikovanje med ideologijo in znanostjo. Ne? Točka, ko zadeva postane ideologija, ne, je tista, ki je seveda prej sem vam pokazal, kje smo družboslovci in veliko laže zapademo v ideologijo, ampak tudi naroslovje, če se hoče prodati, zaradi tega, ker se danes pravzaprav tisto, kar nima cene, pravzaprav
ne bom rekel, da ne obstaja, ampak se tudi ne raziskuje in tako naprej. Tako da, tisto, kar se meni zdi tle najpomembnejša zadeva ali pa tista razlagalna moč, ki jo ima, je pravzaprav ta politična ekonomija. In zdaj, znotraj te politične ekonomije je treba razumeti, da celoten sistem danes deluje na parih principih in eden od teh principov, ki je bil prej zelo jasno izpostavljen, je zopet en termin iz mednarodnih odnosov, sekuritizacija. Ko ti lahko eno stvar predstaviš, da te ogroža, tist trenutek se konča demokratična razprava, tist trenutek se končajo vse zadeve, ki so vezane na bodi si, bom rekel, merila, bodi si neke standarde, bodi si na preverjanje določenih zadev. In v imenu sekuritizacije, ko ti lahko neko stvar predstaviš, da je grožnja, potem so potrebni nujni ukrepi. Seveda ti nujni ukrepi običajno koristijo nekomu. In vedno je treba gledati, komu celotna zadeva koristi, komu koristijo razni mehanizmi. Meni je bil najbolj smešno, smešno. V bistvu tisto, kar je v načelu, kapitalizem je zelo, zelo fleksibilna stvar. In tisto, kar uspe narediti, je, da tam, kjer zadev praktično ni, torej pol, ko se fizično ne more več širiti, ne, je treba v bistvu zadeve postaviti tudi v virtualni svet. In zdaj tisto ena od zadev, kjer se jo da v virtualni svet postaviti, je seveda odkriti nove trge. In eden od teh trgov je trg z izpusti plinov. In ta, torej, odkriješ nov trg, nova možnost vlaganja, nova možnost v bistvu takšnega ali drugačnega v bistvu izumljanja novih finančnih instrumentov, če hočeš na podlagi tega, oziroma tega, da denarni tok teče. Zdaj, a je tisto, ta zadeva nek realno osnovo ali nima, to v ekonomiji že dolgo ni več pomembno. Tisto, kar je v ekonomiji blazno pomembno, je osnovno zaupanje ljudi. To ste pa videli ob sedanji krizi. Ko se enkrat to zaupanje poruši, potem naenkrat tudi finančni sektor pade in ga potem seveda vsi rešujemo. In v bistvu, dokler se ne ukrepi toliko, da si lahko tisti, ki so si že prej prisvajali, zopet prisvojijo nazaj svoje dele. Torej, eno se v bistvu postavi v sfero javnosti, kadar je treba zadevo rešiti, kadar pa je treba v bistvu profite iz tega ven potegnati, seveda so pa ti privatni. Ne? In tisto, kar je nekje vmes, kar je še vmes, je pa seveda ta virtualni svet, ki se ga spostavlja in zdaj znanost in mediji pri tem čudovito lahko sodelujejo. Do tod bi skušal pravzaprav, ne bom rekel problematizirati tisto, kar je bilo, ampak razložiti, zakaj je možno in za kakšen boj pravzaprav gre. Tist, ki zmaga v tem boju, tudi znotraj znanosti, bo seveda krojil čisto osnovno zadevo naprej. Zdaj, tisto, kar sem že včasih tudi pri svojih predavanjih pripovedoval, recimo sam znotraj mednarodnih odnosov, ja, imamo tisoče teorij. Ampak teoretiki ene se berejo med sabo. V tej reviji se objavlja ta, v tej reviji ta in tukaj je konc. Ne? Zdaj, tukaj gre pa za neko drugo zadevo, tukaj gre pa za družbeno moč, ki jo ima potem znanost. Torej, tista, ki je blizu politiki, tista ima večjo moč. Pa najverjetneje tudi je bolj finančno podprta. In naenkrat se celotna zadeva pere naprej, tako kot je včasih, bom rekel, obroževanje samo, gnalo znanost naprej in kaj se raziskuje, tako se bi dalo pravzaprav reči, da se lahko okoli teh podnebnih sprememb, zaradi tega, ker so tudi povezane z varnosti, in veste, da varnost je pa zgodovinsko gledano bilo tisto osnovno, okoli katerega so se pravzaprav države na takšen, na drugačen način legitimizirale, bodi si navznotraj, bodi si navzven znotraj mednarodne skupnosti, ja, tiste zadeve, ki so vezane na varnost, imajo še toliko večjo prioritetno.
Ja, tako da, te zadeve so naenkrat vse lepo med sabo povezane. Nič ne trdim o tem, ima kolega prav ali ima drugi prav. Za mene je to isto, na, druga zadeva, če bom z drugim odema rekel, ali ima Kajfeževa prav ali ima pa Komat prav. Ampak zadeva je čist na drugem nivoju postavljena. Ne? En, ona je klimatologinja, je relativno uveljavljena znotraj tega. Na drugi strani imaš Komata, ko gledati zadevo, da ni znanstvenik, to je klasično pojmovanje teh zadev. Ampak tisto, kar je meni tam v tej razpravi karkoli zbudilo, taj tist dvom, je v osnovi sem to, da na eni strani imam občutek, da se poskuša čim več evidence skozi znanost, koliko, se je, pač, koliko je javno dostopna, pravzaprav upoštevati. To je ena varianta. In na drugi strani pač se celotna zadeva reducira samo na ene vrste podatkov. Ne? Seveda znotraj tiste oske specializacije, ki jo človek ima. Zdaj, ama katir popolnoma prav? Ne verjamem. Ne verjamem, v bistvu. Zaenkrat je možno biti skeptičen, znanstveno, realistično bi rekel, da pravzaprav mogoče ne vemo, zakaj se nekatere zadeve dogajajo. Za nekatere slutno, ne? Za nekatere je zadeva bolj ali manj jasna. Tisto, kar sem prej rekel v znanstvenem realizmu, je, da seveda, ko ti predpostavljaš, kaj naj bi vzrok, potem je možno, da seveda, da je tvoja predpostavka veliko pred časom prej je možno to zadevo dejansko dokazati. Ampak mora pa obstajati neka realna povezava. Ne? V bistvu na podlagi samih korelacij vemo, da s korelacijami in statistiko lahko naredimo oziroma povežemo čisto vsako stvar na tem svetu. Zdaj, a je relevantna, ni relevantna, je pa zdaj drugo vprašanje. Tisto, kjer zadeve, vsaj iz tega realističnega stališča, delujejo, je, da ni dost, da poznamo pravzaprav samo korelacijo, moramo priti do vzročnega mehanizma, ki to zadevo pelje. In tam, kjer poznamo te zadeve, v naravoslovju se te veliko lažje pogovarjajo o teh stvareh. V družboslovju predpostavlja vzročne mehanizme je malo težje, ampak nekateri pa vsem obstajajo. Recimo konformizem, pa kaka taka zadeva, to bi se zelo hiter upal v bistvu na podlagi tega in nacionalizem razlagati in razne druge zadeve, kako družba pritiska na te in kako se je pripravljen podrediti. In spet en vidik, kjer bi družboslovje lahko pomagalo razložiti, pravzaprav zakaj, je to vrstna znanost, tudi če ni najbolj prepričljiva, tista, ki je trenutno vodilna. In s tem zradi še drug vidik, ki sem ga prej izpostavil, s tem se seveda potem pozabi na tisto osnovno zadevo, da bi znanstveniki zaradi tega, ker so konstitutivno zmotljivi, morali potem biti ko bi šlo k temu rekel, bolj, ne arogantni, ampak predvsej bolj previdni pri tem, kaj svetujejo, kakšne naj bude končne rešitve. Visto, ker ne moreš imeti, nisi na poziciji Boga, da bi vsega vse vedel, in ker če nisi na tej poziciji, potem tudi tiste tvoji predlogi so lahko zgolj ena od zadev, oziroma so lahko, bom rekel, neka skeptična ali kakršnakoli že varovala, kako naj bi se družba nadalje razvijala, nikakor pa ne absolutne resnice. Tako da jaz bi se na tej točki ustavil.